Pozdravljeni, Mitja Špes, Čili in čokolada festival je nazaj v Mariboru. Sonce danes in verjetno pričakujemo tudi jutri. Kako ste zadovoljni s prvimi odzivi ljudi? Odlično, sem rekel, vreme nam je naredilo tisto še dodatek, da se festival res odvija v tem odličnem duhu, kot smo si ga zaželeli, in glede na že zdajšnji obisk, lahko rečemo, da je to spet drugi že uspešen festival in verjamemo, da to samo še ena podlaga za nadaljne vse festivale. Koliko je sodelujočih? Več kot 40 ponudnikov. Nekje pol, glede na lanski uspeh, ki je bil, smo pridobili pa več kot 80 prijav. In letos smo imeli to neko sladki problem, da smo mogli narediti selekcijo in smo izbrali kvalitetne proizvajalce, tako čokoladnice kot čili produkt. Ni pa preveč.